Zdravo, Urška tukaj in jagode. Jagode s smetano, jagode v čokoladi ali puhast biskvit s svežo kremo in z jagodami. Kaj, če vse tri ideje združimo v eno sladko jed? Tukaj so mafini s smetano in čokoladnimi jagodami. Mafine je res preprosto narediti. Vse sestavine zmečemo v posodo, zmiksamo in spečemo. Pečico nastavimo na 180 stopinj Celzija, program ventilacija. Za 12 kolačkov potrebujemo 2 lončka moke. Lahko uporabimo navadno pšenično moko ali pirino moko. Lahko uporabimo namensko moko ali kombiniramo ostro z mehko moko. V moko vmešamo pol zavitka pecilnega praška, ne preveč, ker se bodo drugače mafini preveč dvignili. Dodamo še en lonček sladkorja, lahko tudi manj, jaz bom dodala malo manj. Lončke pa uporabljamo navadne jogurtove lončke. Takole, vse se suhe sestavine premešamo, zdaj pa dodamo samo še mokre sestavine. 2 jajci. Jogurt, jaz sem izbrala lahkega, vi pa lahko izberete sadni jogurt, grški jogurt, čvrsti jogurt, tekoči jogurt, jogurt brez laktoze, torej jogurt po želji. In potrebujemo še pol lončka olja. Jaz sem izbrala repično olje, lahko pa uporabimo tudi olivno olje. Za več okusa dodamo še ščepec soli. Da bodo mafini bolj dišali, dodamo še malo semena vanilije. Strok, iz katerega smo odstranili semena, nikar ne zavrzimo. Dodamo ga v posodico, malo sladkorja in pustimo stati mesec, dva, lahko tudi manj. In potem zmiksamo in dobimo domač vanilijev sladkor. Zdaj pa enostavno vse skupaj zmešamo. Čas, ko naš mikser meša, pospravimo kuhinjo. Tole izgleda super. Masa ne sme biti premehka in ne pregosta. Točno tako, kot je tale. Jaz bom kar pisanje uporabila. Maso nadevamo v modelčke. Jaz uporabim kar zajemalko za omake. Lahko si pa pomagamo z žlico. Tukaj še malo manjka. Tako lepo razporedimo. Ne samo sredino mase dajati, lepo razporediti, da se potem, ko se pečejo, enakomerno dvignejo. Tukaj. Vedno mora ostati za en majhen prstek do vrha. Takole. Evo. Tako. Zdaj pa. Vse trikrat udarimo v pult, zato da se masa lepo enakomerno razporedi in da se mafini med peko enakomerno dvignejo. Pomaga tudi, če počakam minuto dve ali pa tri, da se masa razporedi in jih potem šele spečemo.
ker bomo na vrh mase položili jagode. Jagode narežemo na tanke lističe. Kolikor imate radi veliko jagod, jih lahko več narežete. Takole. In zdaj enostavno položimo jagode na maso. Malo pritisnemo navzdol. Mafine pečemo 18 do 20 minut, odvisno od pečice. Medtem, ko se mafini pečejo, mi stepemo smetano in stopimo čokolado. Uporabimo lahko smetano brez laktoze ali navadno sladko smetano. Kolikor želimo, lahko smetani dodamo mascarpone sir ali jagodni jogurt. Potrebujemo približno 100 gramov čokolade. Čokolada se bo hitreje razpustila, če jo na drobno sesekljamo. Pazimo, da smetane ne stepemo preveč, ker se nam drugače sesiri. Smetano stepemo čvrsto, ker jo bomo nabrizgali na mafine. Smetano damo v dresirno vrečko, izberemo željen nastavek. Takole. Jaz si vedno pomagam z eno posodo. Takole. Damo smetano v dresirno vrečko, da lažje nabrizgamo na mafine. In fajn je, da stepeno smetano ohladimo. Stepeno smetano shranimo v hladilniku in počakamo, da se ohladi, da se še malo stisne, da jo potem lažje nabrizgamo na mafine. Da nam v hladilniku smetana ne pobegne, lahko uporabimo sponko. Zdaj pa hitro vzamemo mafine ven iz pekača, da se ne izsušijo. Jih pokrijemo, da se lepo počasi ohladijo. Tako bodo ostali sočni in mehki. Ko topimo čokolado, jo topimo na nizkem ognju in ves čas mešamo, da je temperatura enakomerneje razporejena in se čokolada lepo stopi in tako ostane čokolada svetleča, svilnata. Tik preden je čokolada stopljena, ugasnemo ogenj in pustimo, da se čokolada stopi še od toplote, ki jo vdaja vroča voda. Zdaj pa poglejmo, kako svilnata je. Joj, kako so lepi! Ohlajene mafine okrasimo z ohlajeno smetano. Jagode operemo in obrišemo do suhega. Jagode vedno peremo s pecljem, ker drugače popijajo preveč vode in imajo manj okusa. Jagode namočimo v čokoladi in z njimi okrasimo naše mafine. Mafini s smetano in jagodami v čokoladi. Namesto jagod pa lahko uporabimo tudi maline ali borovnice. A pride kdo na sladico?